Mattele kletki sta skopčevki. Zeleno, rumen je Gugi, Ronaldo je pa modro črn. Čeprav sta ptici poimenovani po športnikih, nista najbolj navdušeni nad gibanjem in se najraje zadržujeta v kletki. Pomembno je, da je ta dovolj velika in kvadratna. Marino jima redno menjuje vodo in hrano, skupaj z brati pa pazijo tudi. Da ne daš preveč hrane, mi smo to na začetku delali, ampak smo pol ugotovili, da je bilo to preveč in zdaj dajemo bolj manjše odmerke. Preveč se nažreta, tudi če jim vse nasuješ, ona nota malo pa pomalo, se bo to takoj zagrebla. Skopčevke so majhne papige, ki izvirajo iz Avstralije. V naravi živijo v velikih jatah, zato se močno navežejo tudi na človeka. Lahko se naučijo oponašati človeški govor in druge glasove. Najbolj učljivi pri tem so mladi samčki. Sem ju poskušal naučiti, ampak ker sta dva, se bolj med sabo pogovarjata. Če bi imel pa enega, bi pa lahko verjetno govoril. Kljun si brusita bolj redko, to je isto, kot si mi umivamo zobe. Drugače na tole belo, to je sipi na kost. Gugi in Ronaldo imata tudi dve igrali. Rada se igrata tudi z ogledali. Ljubata po ogledalih, ker mislita, da je to nek drug papagaj. Pa spodaj imata še zvončke, da se sliši. Zelo rada imata klasično glasbo, prav tako se oglasita, ko Marino igra ksilofon.